Torej, lepo pozdravljeni. Drugi dan 29. obletnice Kulturnega centra Pekarna, vnovič z odličnimi glasbenimi gosti iz sveta alternative. Tako da, nocoj z menoj, Lilith Cage. Lep dobro večer. Glede na to, da je rojstni dan, ne, mislim, da se spodobi, da morda za začetek zapojete vse najboljše Pekarni, ne? Vse najboljše Pekarna, vse najboljše za te, vse najboljše, draga Pekarna, vse najboljše za te. Bravo. Odlično. Jemljete ta rojstni dan, 29 let, nekega alternativnega prostora, kulturnega, v naši državi kot uspeh? Kot veliki uspeh. Pekarna je, mislim, dobro, jaz še Pekarno poznam iz nekih drugih zgodb, ampak 29 let obstati v tem, tej kloaki menjavanja oblasti, menjavanja kursov, ki jih je država imela in tako naprej, tako kot je ostala Pekarna, je velik uspeh. In čestitke Pekarni in še na mnoga leta. Čin. Zdravje. Je dovedo. Ja. No, verjetno čestitke tudi vam, ne, da ste tako dolgo se obdržali na glasbeni sceni, sicer za nekimi drugimi projekti, ne, ampak vseeno glasbeniki že nekaj časa, pa verjetno v naši državi ni to tako lahko. Se mi zdi, da smo kar navajeni, da glasbeniki zraven imajo še neko drugo službo, da ne živijo od glasbe. Ne, če bi živeli od glasbe, bi slabo živeli, ampak pač Lilith Cage je v bistvu ne tako star band. Mi smo se skupaj začeli spravljati pred enimi Vilija na 4 let, 5 let. 2018 menda, ne? 8. Ja, tle nekje, no. Dobro, ti si prišel kasneje, no. Jaz sem prišel pred 4 leti. Pred 4, no. Ja, pa seveda, no. Pa še 3 zraven. Ja. Tako, ja. Ampak kljub vsemu nismo tako star band, ne. Igramo pa že dolgo let, ja. To je pa res, ne. Tako da, ja. In... Kaj, zdaj, če smo pri bendu Lilith Cage, ne, kaj pravzaprav želite povedati z tem imenom, da je vaša pevka ujeta v kletko, ali je to, ne vem, poklon ženi Nikolasa Cagea? Ne vem, sicer, če je Lilith ime, Cage se verjetno piše. Ne, ni poklon ženi Nikolasa Cagea. Lili je naša pevka, ne, in se pravi Lili in Lilith je bila prva ideja, da bi bilo, to, da bi bilo ime bendo, ker pa, ko tipkaš na Facebook ali pa na tale internet Lili ali pa Lilith, rata 1000 Lilith, ne, tako da smo morali nek dodatek dati, da zaradi prepoznavnosti, ampak kar se pa tiče, bi rekel, samih karakternih potez Lili in kletke in tako naprej, pa lahko mogoče ona kaj pove o tem. Ja. Kar prosim. Ja, tale kletka ne boš ti imala, ne. Nikakor. Nikakor in nisem fantom tudi zelo hvaležna, da me pustijo pri moji kreativnosti. Predvsem Vili zelo svobodno. Načeloma pa vsi sodelujemo, tako da kletka ne štima, ne. Lilith pa bo držalo za vsakega od nas po malem. Ok, dobro. Kolikor sem slišal, preigravate različne glasbene zvrsti, vse načeloma iz sveta alternative, ne vem, post-punk, dark wave, shoegaze recimo tudi, alternativni žanri, ki nekako veljajo za uporniške, ne, celotna alternativa, nekako se tako v svetu jemlje, ne, kot uporniška kultura, pa me zanima, če tudi besedila odražajo to uporniško kulturo ali zgolj glasbena podlaga? Kdo je odgovoren za besedila? Za besedila je odgovorna Lili. Ja, delno uporniška besedila, delno pravlična besedila, tudi zaradi tega, ker je lepo v temu resnemu, bom rekla, trdemu svetu včasih nekaj pravličnega vendat. Tako da ja, v smislu uporništva, no. Alternativa kot taka. Ok. No, pa če smo zdaj že pri pisanju besedil, kako pa pravzaprav pri vas poteka ta proces nastajanja nove glasbe, nove umetnosti, ti za besedila, kako je potem z glasbeno podlago, to vi trije poskrbite ali kako to izgleda? Glavni, bi rekel, music maker je Vili.
ki v svoji špajzi, bivši špajzi, producira vse te linije in vse te kitarske zvoke. Po pa Lili naredi linije in tako dalje in seveda v neki interakciji, ki jo pa prakticiramo, kar bi rekel na vajah, ne? Pa komade sfiniširamo do konca. In kako se potem odločate, če morda komu ni kaj všeč, se bomo zdaj krvili, dali mikrofon, ja. Kdo potem ima glavno besedo pri odločanju, ali nekaj okej, okay, ali nekaj okej okay zveni, ali ne zveni okej? Okay? Škaj, srečo imamo, ker nam je to zelo všeč, ne? Skratka, do te točke še nismo prišli, ja. da bi prišli do nekega kreativnega prepira, ali pa še kaj hujšega, ne? Tako da v bistvu to, kar je ratalo v neki, dobesedno, v Viljevi špajzi, ne, kjer ima on svoj pač improviziran home studio, je bilo tist, ne, tak, ne, ne moram, ne, je kliknilo vsem takoj, ker je ratala neka fajn zadeva in vsi smo v trenutku rekli, tle hočemo biti zraven. Ne, tako da... Okay. Zdaj bo mogoče, če Vili kar sam pove, kaj je tako magičnega v tej špajzi? Samo podate mikrofon tja. Podamo mikrofon. Ja, podamo mikrofon. V principu ni važno, kako v enem bendu, kako so toliko ljudje, koliko toliko tehnično usposobljeni za karkoli špilati, če špilajo dobro, špilajo slabo in tako naprej. Glavni je mindset, se pravi, če se najdemo ta pravi ljudje, potem enostavnost, tudi enostavne zadeve ratajo dobre. Ne? In se pravi, vsi smo ena celota, ena enota. Ne? Jaz recimo najdem neki ritem, ga najdem nekje, whatever, in najprej pošljem Matjažu, a ti lahko to odšpilaš komod, ali ti je problem? Ne? In včasih se zgodi, reče, ma meni je to malo težko se skupaj, se rekel, ok, bom zamenjal. In vedno, tudi ko delam musko, vedno imam Lilije vokal, imam v glavi in vem približno, kaj paše, kaj ne paše. Ne? Tako da smo zelo, zelo smo povezani med sabo. Ne? In dejansko od tistih demotov, ki jih jaz naredim doma, pa potem še Lili z vokalom pride zraven in to sfiniširamo se skupaj. Prešpilamo na vaji v živo, probamo, kako funkcionira v živo, vidimo, kaj je, kaj ni, kaj štima, kaj ne štima, se malo popravi levo, desno, ampak je v principu ostaja več ali manj, 80% ostaja isto. Ne? In gre za nek flow, neko tako zadevo gre. Ne? Bolj kot, ne vem, enostavno smo iz različnih, cele Slovenije smo. V bistvu. In je to problem, nimamo časa, ne toliko energije, da bi to na vajah delali muziko. Ne? In to za nas funkcionira. Zato, ker imamo mindset zelo podober. Hvala. Odlično. Torej, če prav razumem, mislim, da album Shadows je do zdaj edini izdan in ta odraža vas kot celoto, vse. Okay. Kaj ste pravzaprav želeli z tem naslovom Shadows povedati? Joj, veš kaj, to je zdaj tako globoko, nismo razmišljali o tem. Je pa res, da Shadows je en od komadov gor. Ne? In to se je fajn poklopilo pol tudi v cel ta package, ki smo ga naredili, ki nam ga je pomagal izdelati naš oblikovalc Borut Pšaker, ki nam sicer tudi videe dela in skrbi za to neko vizuelno plat benda. Tako da je v bistvu tist, kar je vrgo na mizo, ta prvih predlogov uvitka je pravzaprav najbolj pasalo, da smo dali ime albumu Shadows. Je pa, dobro, jaz bi sem še to rekel, no,
Midva z Viljem se poznava že zelo dolgo. Ne bom rekel koliko, ker bi pol izpadla prestara. Ampak celo življenje praktično. Ne? In v bistvu ta plata je še posebej men osebno fajn zato, ker smo jo na nek način dopisno delali, ker se je veliko tega tudi med korono naredilo in tako naprej. Skratka, jaz nekaj doma snemal, pa sem mu poslal, pa je on nekaj posnel, pa pol smo poslali basisto Tomijo, ki je posnel, pa pol smo snemali vokale in tako naprej na enih demotih. Skratka, to se je kotelilo in izmenjavalo med člani benda in vsak je pač dodajal in skušal pač dodati tist, kar je bilo najbolj njemu, kar je najbolj pasalo, kar je bilo najboljše. Zato me še posebej, men osebno je ta album še posebej super, ker je v bistvu nastal vse v neki interakciji med nami, izmenjave fajlov, izmenjave idej, telefonskih klicev in tako naprej. Tako da zdaj, verjetno, da to tehnologijo smo osvojili, da bomo tudi naslednji album delali na enak način. Aha, no, to je skoraj da bilo moje naslednje vprašanje, ne? Če oziroma nekako drugače sem htel zastaviti vprašanje, glede na to, da ste zdaj za tem albumom vsi predvidevam izjemno zadovoljni, bo potem veliko težje narediti drugi album oziroma boste dlje časa potrebovali, da boste zadovoljni? Pa ne, aha, to ne vem. Se že javil, gospod Diče, ja. Ne. Če mu lahko prosim. Ja, po hvala. Zadovoljstvo je. Subjektivno. Pravijo, da je problem prve plošče in jaz se strinjam s tem, da so stvari iz vseh vetrov. Kot koncept plošče v bistvu vedno zmanjka, ker so komadi stari 3 leta, 4, 5 let, 10, odvisno kakorkoli že. Ne. Naslednja plošča je pa neko merilo. Ne? Se pravi, iz izkušenj prve plošče, kjer smo, by the way, naredili vse možne napake, ki se lahko naredijo, bo nastala druga plošča, ki računa, da bolj konceptualna, bolj enotna in tudi bo dosti manj trajalo, da jo naredimo. Ne? Zdaj, dosti manj trajalo, da bom... Iz tvojih ust obožje v šesa. Je kakšna časovnica v igri? Časovnica je, seveda je v igri. Računamo, da nekje septembra začnemo snemati. Oziroma, nov material bi morali nekako predelati avgusta bolj težko, ker so dopustili take zadeve. Septembra bi morali nekako predelati na vajah novi material in potem v rok, skratka, do konca leta bo sigurno. Definitivno, z veseljem. Igramo pa že zdaj 3 komade iz bodoče plošče. No, pa ko smo že zdaj pri igranju v živo, kar boste tudi nocoj počeli, kdaj vam je bilo na odru najbolj nerodno in zakaj? Ne, se kar kjer. Ja, men, ko sem imel prvi nastop z violino v nižji glasbeni, drugače pa niti ne, no. Lili? Ja, jaz sem bila bolj porinjena v morje, ne. Pa ne plavam, tako da ja, in to težko bi izbrala en pravi trenutek, ampak... Pa mislim, da ni bilo nikoli takega problema, da bi mi moglo biti prav nerodno. Vili, tebi bi bilo nerodno. Ne, če se dobro spomniš, Lili, pred prvim špilom, ki smo imeli s tem bendom, to je bilo v hangarju z Demolition Group, si me klicala po telefonu, zgrožena, in smo se najdli v Strunjanu, se rekel, lej, se najdemo tam, ti, ki si pela, po raznih variantah, gor, dol, levo, desno, so vsa tresla
In sem jo pomirjeval, vse to, to ti je, ima že v krvi to, ne, ma, to pa še nimam, ne, to pa še nimam. Ja, ja, in je bilo, kriza je bila, tisti moment, ampak pa je šlo mimo, no. Ja, kriza je bila, kriza, v bistvu strah je bil, strah je bil ena, ena izkušnja, avtorska izkušnja, prva avtorska izkušnja in demolition grob, mislim, ne, tako da ni mi bilo nerodno, ampak je bil pa strah, ja, je bil pa strah. Sej, malo strahu vedno mora biti, ne, to potem pomeni, da si profesionalec. Ne, in da ne jemlješ z levo roko, vse kolikor je meni znano oziroma so mi povedali. No pa zdaj, če smo že pri koncertih, pa začeli smo z resnim dnevom pa pekarne, pa morda še s tem tudi končamo. Zakaj ste takoj rekli, da pridemo na obletnico pekarne? Ker podpiramo take place. Take placi morajo obstajati in smo zelo ponosni, da lahko podpiramo take place. Mi imamo vsi v duši, srcu in v krvi, ne, že od mladosti, alternativo in upamo, da bo za nami še veliko, veliko mladih bendov, ki bodo lahko imeli možnost igrati v takih prostorih in podpirati naprej, od pekarne do vseh ostalih. Take zadeve morajo obstajati, ker to je tudi kreativnost, mogoče neka druga miselnost, ne? Več, ko nas je drugačnih, bolj bogat bo glasbeni svet, pa še mogoče kjer drugi zraven. Odličen zaključek, pa še ženska zadnjo besedo, ne? Čeprav... Ja, ne. En član pa nič ni povedal, ne? Pa bi morda za konec vprašanje zanj, malo filozofsko recimo, se pravičujem, da ne bo imela ženska zadnje besede, ne? Ampak zakaj politika ne mara kulture? Zakaj politika ne mara kulture in ves čas finančno jo želi nekako izčrpati? Bomo rekli, da je vprašanje na mestu, seveda, ne? Absolutno. Kultura je seveda lahko izredno kritična do politike. In ker je lahko izredno kritična do politike, seveda se politika izredno brani. To je pač po moje logičen zaključek, ne? Seveda, zdaj, kultura je zelo širok pojem, ne bi jaz temu rekel, in v bistvu v tem, ker je zelo širok pojem, imaš tudi ljudi, ki pač so približajo politiki, ne, in z njimi živijo. Mi smo sicer precej apolitični, bi rekel, ne, ker pač nijamo neke kritike prav na politiko v naših songih, mogoče so malo stvari drugače odvijajo, je pa de facto, ne, če pač nekomu poveš v faco nekaj, kar mu gre, ne, pa če se s tem ne strinja, strinja se počasih težko, če je kritika pač zelo močna, ne, ker kultura pa lahko nastavi to ogledalo, ne, sami politiki, potem v tem primeru seveda boš težko tudi kaj sofinanciral to, ne, razen če nisi res politiko zlizan. In potem po moje zelo preprost zaključek je, da kulturo je treba vzdrževati, absolutno, politiki treba nastavljati to zrcalo, treba jim povedati, kaj jim gre in kaj jim ne gre. Ne? In če bo pač to ostalo še tako naprej, mislim, da je pač tudi za kulturo neka svetla prihodnost. To je vse, kar bi jaz lahko povedal na to temo. Če lahko jaz dodam, ni res, da kultura ne mara politike. Ne? Ali pa, da politika ne mara kulture. Politika mara mainstream kulturo. Seveda, v nosi gre pa vsa alternativa, ki se dogaja in vse, kar je mal izven tega. Tako da, zato, glih zato, ne, je vsaka, vsak tak plac, kot je pekarna, pa še par drugih placov v Sloveniji, tako zelo pomemben zato, da to, kar je rekel Tomi, da postavlja neko ogledalo politiki. Tako da jaz srčno upam, da bote to zanko, ki se je zgodila v Mariboru in ta vozu, ki se je zategnil, na nek način razrešil. Pa magar, če bote spet slamo zažigali pred Rotovžem. In, ja, seveda, ker drugače se to ne razreši, ne, ker pridejo, pač eni idioti grejo, pa pridejo drugi idioti. Ne govorim pa, da so vsi enaki.
Skratka, kultura v tem kontekstu je pomembna in politika je zmeraj nastrojena proti kulturi, ki je malo drugačna. In ta kultura, ki se tle dogaja, je drugačna. Zato je tudi vsi nevladniki in vse alternativne kulturne organizacije grejo v nos aktualni politiki, pa ne bo taka ali pa drugačna. Ne? Sicer obstajajo še slabše politike, kot jih imamo zdaj, ampak tudi, očitno tudi ta ni naklonjena alterju. To so bili Lilith Cage na 29. rojstnem dnevu Kulturnega centra Pekarna.